O jezni jerebici. Nekoč je živela jerebica, ki je bila zelo jezna. Pri levem kremplju, je vpila, če je med popoldanskim počitkom zašuštelo v bližnjem grmu. 300 pomedranih mravelj, se je jezila, ko je hotela pojesti hrošča, pa je mimo priletel okretni kos in ga nesel izpred kljuna. Sorodniki in prijatelji so se z njeno naglo jezo sprijaznili in si niso preveč gnali k srcu razjarjenih izbruhov. Nekega večera izza oblakov so se že risali obrisi polne lune, čeprav je sonce šele zahajalo, je bila jerebica še posebej slabe volje. Nemara kar tako iz navade. Nemara zato, ker je bila povabljena na večerjo k bratovi ženi in ji je to hodilo nekoliko odveč. Pero v repu imaš po strani, svakinja? Jo je opomnila bratova žena takoj, ko se je pojavila na vratih. Jerebica je debelo pogoltnila in zavila z očmi. Ampak bratova žena je videla in tisti dan je bila tudi ona malce napeta. Med večerjo je tekla beseda o barvi perja. V naši družini smo se vedno ponašali z enakomerno porjavelostjo, se je hvalila bratova žena. Potem je hinavsko izjavila: ne razumite me narobe, tudi pegasti jerebi so prikupni. Pri tem je zaljubljeno pogledala svojega moža in dodala: jerebice pa malo manj, in se zasrepela v svakinjo. Omizje je zamrmralo, nihče ni odkrito nasprotoval, jerebica se je delala, kot da se je zadeva ne tiče. Večerje je bilo konec in povabljenci so se poslavljali. Bratova žena pa ni znala odnehati. Kako dolge kremplje imaš, svakinja, je zamrmrala v slovo. Najbrž zato nič ne kuhaš, ker ne moreš, in ne ker ne znaš, kot govorijo. Zdaj je bilo jerebici vsega dovolj. Pri prhutavem petelinu, je zavpila. Ko so mi govorili, da si zoprna, sem te branila, češ da si samo neumna, zdaj pa vidim, da si oboje, kar imej svojo rjavo kiklo in kratke kremplje. Nihče ne more spregledati, kaj si v resnici, trapasta kokoš. In je zaloputnila vrata za seboj. Bratova žena je gledala za njo z narejenim začudenjem. Kako je besna ta tvoja sestra, je dejala možu. Mož med večerjo ni opazil napetega vzdušja. Koruza je bila slastna in črvi ravno prav sočni. Ne meni se zanjo in pridi sem, da te pocrkljam, je ljubeče zakokodajsal. In potem je zaljubljeno dodal: kaj ne, da si ti moja ljuba trapasta purica.